Zveza združenih borcev za vrednote NOB Slovenije je letos v počastitev 75. obletnice osvoboditve pripravila pohod imenovan Od upora do svobode. Ta dejansko ponazarja celoten slovenski narodno-osvobodilni boj, saj traja 4 dni, torej vsak dan za eno leto narodno-osvobodilnega boja od začetka upora. Simbolično smo ga pričeli 22. julija, ko je tudi leta 1941 odjeknil prvi strel zoper okupatorje in se bo končal torej na Koroškem, kjer je tudi bila 15. maja vojna končana, začeli pa smo v Ljubljani. Vse skupaj bo torej prehojenih okoli 130 km. Rekli ste, da v poti vas spremljajo, da je ta vaša mreža, te organizacije dobra? Zveza borcev Slovenije ima zelo dobro razvejano mrežo, imamo okoli 700 krajevnih organizacij in skoraj 40 tisoč članov po Sloveniji, tako da praktično ni vasi v Sloveniji, kjer ne bi imeli naših članov in dejansko od Ljubljane in vse do Koroške nas bodo torej pospremili naši člani in tudi vodili naši vodniki, da nam torej olajšajo pot, pokažejo najbližjo možno pot do Koroške in da bomo torej varno prispeli in tudi veseli prispeli na cilj. 10 vas je bilo, torej kdo je končal oziroma povejte to, kar ste rekli o tem gospodu. Na pot se je odpravilo 10 pohodnikov, danes na Ljubljem se je časno iz naših vrst postolovil najstarejši pohodnik, star kar 82 let in se nam bo tudi pridružil v zadnjem delu poti, torej simbolično tudi do konca. Vsekakor pa smo zelo počaščeni, da se je pri teh letih nam pridružil. Statistika pa je takšna, da je najmlajši pohodnik štel 24 let, torej še vedno med nami, najstarejši pa 82. Zdaj, tisto glavni pomen tega pohoda, glavno sporočilo? Torej, osrednje sporočilo tega pohoda je 75. obletnica zmage in osvoboditve, katere smo letos počastili. Pripravljali smo veliko osrednjo slovesnost v Ljubljani, katere žal zaradi teh ukrepov zoper koronavirus nismo mogli pripraviti. Zato pa smo se potem spontano odločili za ta pohod. Ta zajema vse, bi rekel, ključne točke in mejnike v narodno-osvobodilnem boju, torej poudarjamo te vojaške dosežke, pa potem tudi civilne žrtve vojne, internirance, streljanje talcev, izgnance, potem tudi partizansko saniteto, sodelovanje z zavezniki v vlogu žensk med narodno-osvobodilnim bojem in pa na vse zadnje to prelomno bitko na Menini planini, katere je letos 75. obletnica in pa tudi tukaj v Topolšici, kjer je dejansko bila podpisana kapitulacija, potem pa tudi konec vojne na Poljani pri Prevaljah. To so zelo pomembni mejniki za slovenski narodno-osvobodilni boj, brez katerih pravzaprav ne bi bilo današnje države Slovenije. Hvala. Koliko kilometrov na dan ste naredili in kako se bo pot na Poljani zaključila? Vse skupaj je 130 km, včeraj smo prihodili nekaj manj kot 50 km od Ljubljane, torej preko Rašice, Mengša, Kolovc, Partizanska bolnica, Triglav, pa potem smo nadaljevali v Tuhinjsko dolino od Češnjice, kjer se nahaja spomenik zavezniški misiji in od tam po zelo strmi poti na Menino planino, to je dejansko ta drča, po kateri je tudi Franc Sever Franta s svojimi borci se uspel prebiti iz obroča, danes pa iz Menine v Gornji grad v Ljubno in pa od tam na Bele vode in sem v Topolšico. Jutri nadaljujemo na Graško goro, Šmartno pri Slovengradcu, kjer so torej ranjenci prišli iz Pavškovih bolnic na Pohorju in potem proti Kotljam, kjer se bomo spomnili vloge Prežihovega voranca, zadnji dan pa še do Poljane na Prevaljah, torej do spomenika Svobodi in miru. Prvi trije dnevi so zelo zahtevni, torej včeraj 50, danes okoli 35 km in tudi jutri bo podobno in pa še potem zadnji dan, torej nekaj manj. Vse skupaj pa bi rekel zelo zahtevna pot, zahteva dobro fizično pripravljenost. Vsekakor pa nam moralo dvigujejo naši podporniki na poti in zelo dobro logistično pripravljena torej pot z podporo naših lokalnih organizacij.